TV. Kids TV. Čas je, da spoznamo nekaj morskih živali. Ste že radovedni, katere sem si izbrala? A pogledamo? No pa dejmo. Da bo spoznavanje morskih živali še bolj zabavno, sem nam pripravila vodo. In danes bomo tej vodi rekli morje. Ja, moramo reči, da je morje, namreč morske živali brez morja ne morejo živeti. Kaj pravite? Da je morje veliko večje. Ja, sej vem, jaz vem, da morje prekriva večino našega planeta Zemlja. In da ravno zaradi tega rečemo našemu planetu Zemlja tudi modri planet, tako je. Ampak, ker nisem mogla celega morja pripeljati semle v sobo, sem se takole znašla. Se vam ne zdi dobra ideja? Je, kaj ne? Poskusite doma, zelo zabavno je. Da bo tale voda postala pravo morje, sem ji dodala nekaj modrih kamenčkov. Tehle, poglejte, tako je. Tale voda dobila tak modrikasto cev in res spominja na pravo morje. Morje je namreč modre barve, drži? Dodala sem tudi take rdeče kamenčke. Kaj v morju je rdeče? Kaj so? Morske zvezde, dobro. Ali pa alge. Alge so tudi lahko rdeče. Pa kakšna ribica bo držalo. Dodala sem tudi zelene kamenčke. Kaj pa je zelenega v morju? Zelena je lahko morska trava. Tudi kakšna ribica, zakaj pa ne? Kaj še lahko zeleno? Alge so tudi lahko zelene. Zelo, zelo dobro. In kaj manjka v našem morju? Življenje. Manjka. Hitri, neustrašni, s 5 nizi zob, ki drsi skozi vodo, vzbuja strah in trepet. To je morski pas. Morski psi živijo v vseh oceanih na Zemlji. Tu so že zelo, zelo veliko let. Ste vedeli, da so se morski psi na našem planetu pojavili že pred dinozavri? So izvrstni plenilci, kri zavohajo tudi iz oddaljenosti nekaj kilometrov. Nikoli ne nehajo rasti, nekatere vrste pa živijo dlje kot mi. Veste, kateri morski pes je največji? Kitovec. Ja, na srečo pa ima zelo majhne zobe, hrani se z drobnimi živalicami, ki jim rečemo plankton. Od morskega psa pa k morski želvi. Veste, morske želvice se izležejo na kopnem, pa kljub temu preživijo celo svoje življenje v morju. Rodijo se majhne kot polžki, zrastejo pa lahko tudi do 2 metra. Plavaj, želvica, plavaj. Morske želve plavajo v toplih morjih in potujejo po svetu. Spadajo med redke plazivce, ki živijo v morju. Morske želve imajo pljuča. Tako kot mi, tudi one vdihujejo zrak. Med potapljanjem tako želva mora ves čas zadrževati dih. Večina morskih želv se prehranjuje tako z rastlinami kot živalmi. V glavnem jedo alge in morsko travo. Rade pa zmažejo tudi kakšnega rakca ali morskega polžka. Le kdo plava v morju, pa ni riba. Rad skače, pa ni žaba. Kaj mislite, kdo je to? Delfin! Delfin je sesalec, tako kot mi, ljudje. Čaf! Plavaj, delfinček! Čaf! Delfinovo telo je ustvarjeno za življenje pod morjem. Plavuti mu pomagajo pri plavanju, ustavljanju in spreminjanju smeri. Hrbtna plavut mu pomaga ohranjati ravnotežje, po vodi pa se premika z močnimi zamahi z repom. Na našem planetu živi več kot 30 različnih vrst delfinov. Najbolj fascinanten delfin na svetu pa je orka. Je najhitrejši, doživi lahko celo 90 let, samci pa lahko dosežejo dolžino avtobusa. Naslednja morska žival, ki jo pobliže spoznamo, je klovnska ribica. In ne rečemo ji klovnska ribica, zato ker bi imela tako velik rdeč nos kot klovni. Je res, da je pisana, ampak ne tako zelo kot klovni. Pa veste, od kje jo poznamo? Iz pravljice o malem Nemu. Pa risanka je tudi, bo držalo. Greš plavat, mali Nemo? Pojdi, pojdi.
Klovnske ribice živijo na koralnih grebenih. Vedno so v bližini morskih vetrnic. Te jim zaradi sluzi nič ne morejo, čeprav so za druge vrste rib zelo nevarne. Tako so te ribice, ki plavajo med vetrnicami, na varnem pred drugimi ribami. Zdaj pa me zanima, če veste, kako je ime temu modremu lepotcu. Poglejte ga. Kako mu je ime? Skat. Odlično. V nasprotju z morskimi psi so pripadniki skatov precej počasne živali, ki živijo večinoma na morskem dnu v obalnih vodah. Imajo tope zobe in se hranijo pretežno z rakci. Telo pa imajo močno sploščeno. Pri tejle naslednji morski živali bom naredila samo tole. Riba napihovalka ima kožo golo ali pokrito z drobnimi trni. Zelo hitro se lahko napolni z vodo, da je podobna nogometni žogi in jih na ta način plenilec sploh ne more zagrabiti. Le še ena morska žival nam je ostala. In to je morska zvezda. Je večkraka morska žival, ki se izleže iz jajčeca. So zelo živih barv, rumene, oranžne, svetlo ali temno rdeče, sive, zelene, modre, vijolične. Če jih damo skupaj, lahko sestavimo celo mavrico. Plenijo oziroma jejo školjke, morske ježke, morske polžke. Večina morskih zvezd živi na morskem dnu. Ste šteli sproti? Veste, koliko morskih živali smo danes pobliže spoznali? Ne, a preštejemo? No pa dejmo. 1, 2, 3, 4, 5, 6 in 7. Tako je, 7 morskih živali smo spoznali danes. Zanima pa me, če ste si zapomnili imena čisto vseh 7. Preverimo, kako je njej ime. Kdo je ta morska žival? Želvica oziroma želva, tako je. Kako je ime tej pisani ribi? Klovnska ribica, odlično. Kdo je tale modri gospod? Skat, zelo dobro. Kdo pa je? Riba napihovalka, bo držalo. Tole, vsi jo poznamo, kaj ne? Morska zvezda. Kdo je tale lepotec? Delfin in še nevarni morski pes. Zelo, zelo dobro. Od spoznavanja morskih živali pa k kvizkovim vprašanjem. Ste pripravljeni? Dobro napnite ušeska.